Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice. Ne vem, če ste vedeli, ampak Kozjaku, temu čudovitemu hribu tik pred Mariborom, grozi ekološka katastrofa. Kajti tam so se odločili zgraditi traso najmočnejšega visokonapetostnega daljnovoda v tem delu Evrope. Tako so se odločili pri dravskih elektrarnah in sicer bi zato naj naredili 72-30 metrov visokih jeklenih stebrov in pravzaprav naredili golosek širine 100 metrov in posekali najmanj 120 hektarjev gozda za elektriko, ki bi jo na tak način tudi pridobivali. Jaz sem ta trenutek na zborovanju krajevne iniciative proti gradnji elektrarne in kot lahko slišite, v ozadju je tukaj že zelo vroče. In jaz vam povem jasno in glasno, jaz bom cesto zaper svojim traktorom, druge poti ni. Ker mimo moje bajte totih 30 metrskih daljnovodov vozili ne bojo, zrad me la gre okoli, čez Italijo. Ne bojo tu vozili. Kdo bo vozil, Franca, mimo tebe, če to s helikopterom postavlja? Kaj mi za toto vrnja gor pelje, butl, če 30 metrov visoko. Joža, ti pa samo lape drži, pa zvečer da te ne vidim pri sestri, moj več, ja? A dobro, Franca, kaj si nor, tu ja gre za više cilje, kaka tvoja sestra? Teba ti bo nikde čituli, tak je to. Čujte, mi nemo pusti, da nam tu to naredijo, no vam povem. Živel samostojnik! Tu nam bo naredili golosek, tu bo vse sevalo, tu bo vse pocrkalo, od ježo, do medvedov, še totih redkih. Čujte, mi smo druga varovalka za mesto, tu je jaki sik doma. Tu bo vse posekali, da bomo mi s stricom prodajali elektriko, kaj ste vi nori? Mi to pusti nemo. Prosci kapitalistični! Res ne, preko mene mrtve, jaz to pusto nem. Lahko je helikopter, lahko je vse. Lepo se slečem do pasa, namažem šuh pasto, vzajem rožko puško, pa grem vilegalo. Jaz jih bom strelil, jaz vam povem. Jaz to pusto nem, fizično nem pusto to. Ti, Franca, pa se tak posral, kak se rekel puška, pa si že gotov. Prej pa si glasen bil mimo tvoje ceste. Kdo te spok mimo tvoje ceste še vozi? To je norega pesa. Čujte, kot smo že pri cesti, iz prejšnje akcije bi še 600 evrov mogla za cesto dobit. Daj, Vilma, drži lape, kaki 600 evrov, kaj si ti nora, škaj je to vredno, vse skup. A, no dobro, gospod Franc, ste rekli prej, kaj vi sploh veste, zakaj tu gre v bistvu? Kak, zakaj tu gre? Za hidroelektrarno, pa to je blesavo, kaka hidro, hidro pomeni voda, jaz nja strojnik. Hidro je voda, tu pa vode ni. Oni bojo gor zdrave črpali, pa trošili energijo, da bo lahko dol spušali, to je tak nula. Gor črpaš, porabiš, po domu gano dol spuščaš, da ženeš to te dinamo. To je tak nula. Ja, ni nula, ne, to ker nula. Je eden izmed ja, največji. Ni, ja. Gor vlečeš od nas, spuščaš pa ostricom. Kaj kdo pomislil, v enem tednu drava suha. Oni se bo pa kurčili z našo vodo. To treba preprečiti pa našimi ribami. Točno tak je, ne damo svoje mladosti. Kaj, Joža, s tabo, kake mladosti? Ja, no, vsi smo se plavat naučili v Dravi. Tega nemo dali. Ti si se plavat naučil? Ti si v Moravci hodil z obročki. Du butl, nore, v glavnem ne dam, nemo to dali, to je sevanje, to bo vse naredi golo seke, to nemo pusti. Tudi, da se ne pogovarjamo o živalih, ki bodo dejansko svoje okolje. No pa to, kaj vse v Dravi živi, ko bojo gor črpali pa dol spušali, to bojo živali čist nore bojo. Točno tak, krapi bojo dobili tace pa uhe, to tega šoka, temo pa meli sradnje. Joža, goni se, pa kaj si ti nora, kaj si? Pa kaj si ti nora, če to govorimo, da bomo mi crknili Avstrijce pa poceni energijo dobili, kaki krapi? A ja, no, pardon, karpfen sem mislil. Daj maršu bizo budala, pa daj nehajte. Skratka, drage dame in gospodje, kot lahko slišite, nemo napeto pusti. In vroče, še bo seveda veliko izrečenega. Daj, daj, 600 € za cesto! Na to temo, to naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor, ne je bilo Milana.